Lepo pozdravljeni. V skladu z odločitvijo, ki jo je vlada sprejela v sredo 20. januarja in v skladu z načrtom sproščanja, se jutri rdeče v barvanih regijah ponovno odpirajo vrtci. Pouk se v novi začenja v razredih prve triade. Kljub temu, da so po informacijah, ki smo jih pridobili iz posameznih šol, šole in učitelji dobro pripravljeni za začetek pouka, smo v priporočilih izpostavili tiste ključne aktivnosti, ki so pomembne zaradi dosedanjega izvajanja pouka na daljavo, za čim bolj uspešen prehod na pouk v šoli, za preprečitev preobremenjenosti učencev, za uspešen zaključek šolskega leta in za pozornost na različno psihosocialne dejavnike. Prvo tako je posvečanje posebne pozornosti tistim učencem, ki v času pouka nadaljavo, na primer, niso imeli dostopa do interneta, učencem iz ranljivih skupin in tistih, za katere ocenjujejo učitelji, da so bili pri delu nadaljavo manj uspešni. Za te učence naj šole pripravijo prioritetno individualne načrte samega izobraževanja in nadaljnega poteka oziroma obstoječe individualne načrte tudi prilagodijo posameznim učencem in razmeram. Drugič, pomembno je zagotoviti čas za uvajalno obdobje, za prilagoditev učencev na šolski ritem, ki je še posebej pomemben za učence prvega vzgojno-izobraževalnega obdobja. Lahko namreč pričakujemo začetne težave zaradi spremenjenega bioritma v času pouka na daljavo. Učitelji bodo pri tem posebno pozorni na morebitne stiske, strahove ali druge čustvene ovire učencev. Priporočamo, da si vzamejo čas, da se z učenci pogovorijo o doživljanju pouka na daljavo in o počutju ob vrnitvi v šolo. Kot smo že neštetokrat ponovili, nošnja maske, razkuževanje rok, ohranjanje medsebojne distance, pravilna higiena kašlja, mogoče tudi brisanje nosu, da zavržemo in razkužujemo roke, kadar moramo pač manipulirati po svojem obrazu. To je zelo pomembno. Ko manipuliramo z obrazno masko, ne umaknemo maske drugače, kot da jo primemo za ušesi, ne dotikamo se obraza, vedno, ko rokujemo, kakorkoli okrog obraza, razkužujemo seveda roke. Pred vrnitvijo v šolske klopi se bodo učitelji in vzgojitelji danes testirali na okužbo s koronavirusom. Testiranje bodo morali ponoviti vsakih 7 dni. V Ljubljani 50-članska ekipa Zdravstvenega doma Ljubljana izvaja testiranje na gospodarskem razstavišču. Ker bodo testirali skoraj 3000 zaposlenih v vrtcih in šolah, so z delom začeli že ob 7. uri. Končali pa bodo ob 20. uri. Do večera pričakujemo 3260 kandidatov. Do zdaj le v tem trenutku smo testirali že 1100 kandidatov in 3 so bili pozitivni. Naša ideja je, da ko učitelji pridejo, ko vzgojitelji pridejo, vstopijo, razkužijo roke, dobijo od nas pozdrav in v naslednjem trenutku, da jim naredimo test in v najkrajšem možnem času, da zapustijo to veliko dvorano. Ob prihodu jih obvestimo, da jih znotraj ene ure jim sporočimo, če so pozitivni. V obratnem primeru pa prejmejo SMS tekom dneva. Tak, ki je zaposlen vzgoj in izobraževanje in je pozitiven, mora v najkrajšem možnem času kontaktirati svojega osebnega zdravnika in urediti vse potrebno. Domov ne sme iti za javnim prevozom, ampak mora imeti organiziran prevoz. Če je nekaj obvezno, je nekaj obvezno in se pač tega treba držati. Jaz kot ravnatelj sem pač stal za stališčem, da jaz se grem testirati zato, da lahko pridem s čistim srcem pred vas in da nisem jaz tisti, ki sem vas okužil. In mislim, da so tako nastopili tudi moji sodelavci in do zdaj smo bili zjutraj ob 8 testirani, pa ni bilo še nobenega pozitivnega izvida.
V Sloveniji se danes pričakuje pošiljka z okoli 21.060 odmerki Pfizerjevega cepiva proti COVID-19. Cepiva bodo namenjena drugem odmerku tistih, ki so se pred 3 tedni že cepili. V Evropski uniji sta do zdaj dobili pogojno dovoljenje za promet 2 cepivi. Najprej podjetji Pfizer in BioNTech, nato pa še podjetje Moderna. Zaradi skromne dobave Moderninega cepiva do zdaj v Slovenijo prišlo 1200 odmerkov cepiva tega podjetja, v nedeljo pa pričakujejo še dodatnih 2400 odmerkov, prebivalstvo cepijo zlasti cepivom Pfizerja. Po podatkih NIJZ je bilo do vključno petka 22. januarja z enim odmerkom cepiva cepljenih 48.170 ljudi, z dvema pa 6.669 ljudi. V Posavski, Goriški in jugovzhodni Sloveniji ostaja 14-dnevna incidenca še naprej najvišja. Najnižja pa je v Koroški, Osrednjeslovenski in Podravski regiji. Epidemiološke razmere se ne izboljšujejo več tako očitno, kot so se. Podatki namreč kažejo, da so trenutne razmere podobne tistim, ki smo jih imeli v začetku novembra. Včeraj je bilo opravljenih 2734 testov in potrjenih 293 okužb z novim koronavirusom. V bolnišnicah se zdravi 1173 covidnih bolnikov, intenzivno terapijo jih potrebuje 192. Umrlo je žal 19 covidnih bolnikov. Delež pozitivnih testov je bil v nedeljo 10,7-odstoten. V nedeljo so opravili 1293 PCR in 1441 hitrih testov. Med PCR testi jih je bilo 246 ali 20,4% pozitivnih. Med hitrimi testi pa jih je bilo pozitivnih 29 ali 2%. Policija je lani ugotovila skoraj 37.000 kršitev glede uporabe mobilnega telefona med vožnjo, kar je 17% več kot v letu 2019. Zato bodo policisti od danes do 7. februarja izvajali poostren nadzor nad uporabo mobilnih telefonov ter drugih naprav, kot so tablice in prenosni računalniki med vožnjo. Z akcijo želijo zmanjšati njihovo uporabo med vožnjo in s tem izboljšati varnost v prometu. Uporaba mobilnih telefonov med vožnjo namreč podaljšuje reakcijski čas za do 50%, tveganje za prometne nesreče pa do 23-krat. Sodelujoče organizacije voznikom sporočajo, da lahko klic, sporočilo ali objava na družbenih omrežjih počakajo. Za volanom ne bodite za ekranom, v prometu ne bodite na spletu, pozivajo. Poglejmo še vreme. Po odjugi v minulih dneh so Slovenijo znova zajele nizke temperature. Zbudili smo se v mrzlo jutro s temperaturami večinoma pod ničlo. Najhladneje je bilo davi v Zgornjesavski dolini. V Ratečah so ob 7. uri izmerili minus 9,9 stopinje Celzija, na Kredarici je bilo minus 15,5 stopinje. Prihodnje 3 dni bodo jutra še nekoliko hladnejša. Dopoldne se bo od zahoda povsod pooblačilo. Popoldne bo predvsem v južni polovici Slovenije občasno snežilo, ob morju pa deževalo. Na Primorskem bo zapihala šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo okoli nič, na Primorskem pa od 3 do 6 stopinj Celzija. Jutri bo razmeroma sončno z nekaj zmerne oblačnosti. Jutro bo ponekod po nižinah megleno. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 7 do minus 2, v alpskih dolinah ter v mraziščih Notranjske okoli minus 10, najvišje dnevne od minus 1 do 4, na Primorskem okoli 8 stopinj Celzija. Dragi gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat z moje strani. Z vami bom zopet ob 15. uri. Nasvidenje.